Domžalčani so po seriji neporaženosti v prejšnjem krogu vendarle doma izgubili proti Zavrču, nič proti ena, med tednom že popravili vtis, kajti napredovali so po finale pokala. Zmago pri Koprčanih Morel je zadel v zadnji minuti dvoboja. Celjani so boljši, kot so bili na začetku letošnjega leta. Prva letošnja tekma pa je brez težav pripadla Domžalam. Tudi tokrat v vlogi favorita domači, tole je že prva priložnost. Streljal je Zec, ampak na koncu obramba vratarja Kotnika. Potem pa pravi evrogol Marka Pajača, ki je v izjemni formi po letošnji sezoni, odkar je prišel v Celje, igra v dobri formi in zabil je še en izjemno lep zadetek za prednost Celjanov v tem prvem delu, nič proti ena. Natančno je meril in presenetil Nejca Vidmarja, ki je moral prvič po žogo v svojo mrežo v 13. minuti. Še napad za nogometaše Domžal, 19. minuta in izjemno lep poizkus Morela, parada Kotnika, ki se je izkazal in prepričal izjemen evrogol Francoza v domžalskem dresu. Proti napad Domžalčanov, povratna žoga Črnica, še enkrat za domače nogometaše, strel Zeca, a brez težav Kotnik je obranil nov strel, potem pa še zadnja akcija prvega polčasa, meril je Đurkoviča, tokrat zgrešil. V drugem delu nekaj časa tiste res prave priložnosti ni bilo, potem prosti strel Pajača in brani Nejc Vidmar. Na drugi strani pa je padel še en evrogol, Antonio Mance je prišel do prodora in zadel fantastičen zadetek za 1-1. Odličen strel Manceja, ki je takole premagal vratarja Kotnika za izenačenje v Domžalah. Lepo se je znašel Mance in zadel sam desni zgornji kot celjskih vrat. To je bil še tretji gol za nogometaša Domžal v letošnjem prvenstvu, nazadnje pa je zabil že kar v daljnem 6. krogu na domači tekmi proti Gorici. Ampak lepih golov še ni bilo konec, tole je bil že nov zaključek Pajača, ki je prišel do žoge in streljal daleč, napaka v domžalski obrambi. Pajač pa je prišel do žoge in zadel za 1-2. V zaključku dvoboja so domžalčani poskušali izenačiti, najprej lepa priložnost za Domžale, poskušal je Mance, bil je v dobrem položaju, a žogo poslal visoko čez gol. Potem pa 93. minuta in pravi fliper pred vrati Celja, Kotnik je žogo odbil le do Vuka, ki jo je pospravil v prazno mrežo in zadel za končnih 2-2. Zadetek Vuka v letošnjem prvenstvu, najboljšega strelca Domžal v domači ligi, tole je bil še njegov 5. gol v letošnjem prvenstvu in Vuk je prinesel točko domači ekipi tokrat proti Celju, ki je bilo dvakrat v vodstvu, ampak na koncu niso vzdržali in delito točko v domžalskem športnem parku. Na koncu 4 goli, v zaključku pa prava drama in remi. Ja, res je žal, če pogledamo dogodke na igrišču, je danes točka neuspeh. Bili smo na pragu zmage, vendar žal nam tudi tokrat, mislim, da že tretjič, zmanjka koncentracije v zadnjih trenutkih srečanja in dobimo tako iz prekinitve zadetek in žal iz Domžal odhajamo samo s točko. Zgolj točka, ja. Me veseli, da nismo tekmo zgubili s to silo, ki smo imeli na koncu tekme, da smo prišli do točke, ampak je zame premalo in zato ne skačemo od veselja. Jaz bi rekel, da v prvem polčasu razen tisti evrogol, ki so ga Celjani dosegli, smo pokazali dokaj dinamično igro in situacije si pripravili, ampak daleč smo od zadetka in to nas v tem momentu zelo, zelo boli. Po drugi strani pa v momentu, ko zadanemo in si odpremo pot do neke zmage, si jo sami zopet zakompliciramo in namesto, da lovimo zmago, lovimo izenačenje in smo ga dobili, to je vse super, samo če hočemo biti med prve tri, so točke, oziroma bodo tri točke skoraj nujne kmalu in ena točka bo premalo.